Let's go. We break all the rules, we're the defiance. Med več kot 1000 kandidati smo izbrali 16 najboljših fantov in deklet, ki se bodo trudili priti do samega konca. Najtežja preizkušnja na televiziji se vrača. Naj se prvi spust druge sezone Eksatlona Slovenije začne. Eksatlon Slovenija. Od ponedeljka do petka ob 19:45 na Planetu.